Na majskih volitvah je 200 milijonov evropejcev izvolilo nove evropske poslance. Tokrat smo se osredotočili na prioritete, ki jih bodo zasledovali v Evropskem parlamentu. Več o tem pa v Pomurskem dnevniku, kjer poročamo o kulinaričnem razvajanju, ki nas čaka ta konec tedna. Govora pa bo tudi o tem, da je z ekološkimi otoki, kot jih poznamo, konec. Glejte nas vsak delovnik ob 18.20 in 21.30. Bodite v naši družbi.